Ja, lep pozdrav tudi vam. Vzrok za mojo izgubo sluha ni bil ugotovljen, žal. Rečeno je bilo sicer, da je dedno, vendar med mojimi sorodniki pravzaprav ni bilo nikogar za izgubo sluha. Prva mi je bilo izjemno težko sploh ugotoviti, da je prišlo do izgube sluha. Potem je bilo to soočanje neka izjemno naporno in dolgotrajno. Seveda mi je bilo kot mladi odrasli osebi izjemno težko neka povedati, tudi poznala nisem pravzaprav nikogar za izgubo sluha v svojem okolju. Tako da je bilo za mene resnično, resnično naporno, težko. Sramovala sem se svoje izgube, sramovala sem se prvih slušnih aparatov, prikrivala sem. V bistvu nisem povedala v okolici, da ne slišim. Neizmerno mi je bilo nerodno. Prvi slušni aparat sem dobila, ko sem bila stara nekako 23 let, vendar ga sprva nisem nosila, potem sem nosila samo enega. Dolgo časa sem kompenzirala z branjem z ustnic. Pogosto sem pa imela tudi neka take trike pravzaprav, ki so me izvlekli iz neprijetnih situacij, v katerih sem se znašla. Zaradi tega, ker se mi je dejansko začelo spreminjati vse v življenju. To ne pomeni samo sprejemanje naglušnosti, to pomeni sprejemanje drugačnega življenja, navajanje se na drugačno življenje. Jaz kar nadoma pač nisem imela več reka toliko svoje družbe, a ne. Ta družba je bila slišeča, nekako težko je bilo. Jaz sem bila še vedno jaz, a ne. Ampak nisem mogla tako dobro sodelovati s prijatelji. Vsekakor so ovire na poklicni poti. Veliko je pa povezano z samozavestjo osebe. Bolj ko si samozavesten in zaupaš vaše, lažje ti je. Veliko je odvisno tudi od izobraževanja. Sama sem nekako se sprostila šele potem, ko sem opravila izobraževanje iz realitetne teorije, iz nevrolingvističnega programiranja, ko sem spoznala, v čemu in zakaj imam jaz težave. Potem se mi je tudi nekako odpiralo na poklicni poti. Moja družina, se pravi moj mož, otroci, so nekako, bom rekla, spremljali to izgubo ves čas, se pravi praktično iz normale do skoraj da popolne izgube. Moram reči, da sem se veliko izolirala iz okolja. Res, da sem imela tri hčere, a ne, za katere je bilo potrebno pač neprestano skrbeti, a ne, so pa bile mogoče tudi one neki izgovor, da se nisem bolj vključevala v družbo. Ko je bila moja izguba popolna, in moram reči, v tistem obdobju je bilo življenje tako zelo naporno. V bistvu biti zaposlen na delovnem mestu, kjer moraš biti res pri stvari ves čas in ves čas vključen v komunikacijo, ob tem, da ne slišiš. To je bilo res, bom rekla, izjemno stresno. Po implantaciji polžkovega vsadka je bila situacija
enkratna, res sem se dobro počutila. Meni je spremenil življenje 100%. Se mi zdi, kot da sem dobila tisto svoje prvotno življenje nazaj. Lahko sem se res sprostila, postala bistveno bolj aktivna, kot sem bila prej. Hčere niso pravzaprav nikoli izrabile moje izgube sluha za kakršnekoli svoje ugodnosti. So bile včasih, bom rekla, kakšne take majhne nerodnosti ali pa šaljenje, vendar da bi šlo pa dejansko za neko izrabo ali pa za sramovanje z njihove strani, tega pa pač ni bilo. Osebno si želim, da bi dosegli pravzaprav podnaslavljanje vseh programov, ne samo nacionalne televizije, ampak tudi komercialnih televizij, ker je, rekla, naglušnost resnično v porastu in je najbolj grozljivo to, da se pravzaprav odgovorni ljudje ne zavedajo tega, da delajo škodo pravzaprav sami sebi. Mislim, da je javnost relativno dobro seznanjena z naglušnostjo, z nastajanjem naglušnosti, s porastom naglušnosti, niso pa dejansko seznanjeni s tem, kaj dejansko to pomeni in kakšna pomoč je tukaj potrebna. Če bi, neka družba resnično dojemala to kot problem, potem se ne bi pravzaprav zapletalo pri vseh potrebah, kjer bi bili smiselni podnapisi, nadnapisi, kjer bi bile dobre pisne informacije. To je, bom rekla, nekako najbolj žalostno. V okviru Zveze društev naglušnih in v odboru si pač v zadnjem obdobju prizadevamo za izboljšanje standardov slušnih aparatov, saj so trenutni standardi, lahko rečem, zelo nizki in pomeni nakup slušnih aparatov, dobrih slušnih aparatov za posameznika lahko resničen, rekla, finančen šok. Prizadevamo si tudi, in moram reči, da je to tudi nekako en moj osebni cilj, da bi nekako formirali zapisovalce, zapisnikarje, ki bi lahko spremljali, rekla, različna predavanja, ki jih spremljajo naglušne osebe in bi tako dejansko omogočali dostopnost in razumevanje. Najbolj sem ponosna na to, da sem se pobrala po, rekla, eni zelo težki življenjski preizkušnji, da sem se potem tudi pobrala, potem ko sem izgubila sluh, popolnoma izgubila sluh, in da sem se, rekla, res aktivirala v poslušanje, v učenje poslušanja, ker to sem že hotela preomeniti, ko dobiš polžkov vsadek, to ne pomeni, da ti slišiš, to pomeni, da ti se začneš učiti poslušati in da ti resnično delaš. In reka, neizmerno me žalosti, ko ljudje rečejo, imam vsadek, vendar nimam časa, da bi se učil poslušati. Moraš si vzeti čas, nujno je, da si vzameš čas in se učiš poslušati. Ob koncu bi pač povedala še to, da je naše življenje pravzaprav zelo kratko.
imamo samo eno življenje na voljo in škoda je, da ga včasih tako po neumnosti zapravljamo za popolnoma nepomembne stvari. Dejansko moramo uživati v življenju in se imeti pač čim bolj lepo. Odvisno je pa od nas samih, kako lepo se bomo imeli. Hvala tudi vam.